burger oziroma hamburger. Spet ameriška reč, ne? No pa ni. Se tudi hotdog ne bi bil, pa smo videli, da ni. Čigava pa je? Ja, še samo ime pove, da ne bi bilo iz mesta Hamburg. Se pravi, spet imajo Nemci prsto mes. Ali res, ali ni, who cares. Važen je, da znamo narediti en dober burger. Zdaj pa, kaj ga naredim jaz, oziroma kaj ga bomo naredili z temi bamovimi produkti, bom bo pokazal v naslednjih minutah. Moja idealna zbira mesa je pač 50% govedine, pa svinjine, 50-50 razmerje, goveje pleče. Kupim letega, nikoli ne kupujem že narejenih, zato ker imam tole, ki pač tega noč nikjer tega dobil. Ne. To je pač barbecue spice mix, v katerem imate čisto vse, kar rabite, za, da lahko se pravi, začinite meso. To tega v bistvu jaz ne šparam, ker nasipam gor oring te zadeve, v tudi omleto meso. Evo, dam še nekaj soli. In potem ena reč, ki je pač zelo pomembna, jajčni rumenjak, zato, da bo polpetek lepo fajn skupaj držalo. Deluje kot eno vezivo. Se pravi, beljak damo stran, rumenjak damo pa tle noter. To je tako. Ena jajca približno pa navadi dosti za ene dve, za ene dva polpeteka. Evo, in zdaj pa to res tako, fajn pregmeteš, prečopaš. Jaz dam tam nekje približno 150 gramov, dam za en polpetek, spravi 150 gramov mesa. Odvisim pa tudi, koliko je bombetka velika. Imate različne velikosti, jaz sem vzel kar tudi XXL, največje, da se nešta, ko treba. In v bistvu, še ena stvar, kaj sem jo malo raziskal, pa me je tudi malo presenetila, ne? Pač, ne vem, vsaj jaz, no, pač, ko pomislim na burger, ne, tako sem prej rekel, kaj je spet neka ameriška stvar, ne. Ampak sem bil presenečen, da dejansko daleč največ burgerjev pojejo Argentinci, Urugvajci pa Hong Kongu. In to ne moreš verjeti. Oni ponucajo prav 100 kil govedine na eno osebo na leto. Samo v burgerjih. Me je ta cifra čisto nora. V glavnem, kakorkoli, evo, začnemo mi to počas oblikovati. To se že prav čuti, kako rumenjak skupaj potegne. In to prav vidiš, da bo ena taka lepa leska. Zato, ker noter, ko daš to peč, se potem malo spremeni. Rado je malo narazen potegne, malo se odebeli. Evo viš, to je pa zelo hitro narejena leska. Takole, približno tanka. Evo. Se pravi, začimna mešanica Uber Ales, oziroma tale nov Bamo Spicy Mix, majčken soli in pa jajčni rumenjak. Evo, zdaj, jaz sem nekako privrženec domače svinjske masti, pač jaz sem s kmetije, pa imam to možnost, ne. Zdaj ni naša, je pa veliko sosedov okoli in okoli dela, tako da svinjska mas pač nekako se mi zdi, da mora biti prehišeno. Tako da, jaz tudi burgerje delam na svinjski masti. Evo, pole. Tako, malo poklačimo dol, da ostane lepo plitke. Pa kar v bistvu lahko to pečemo kar na visoki temperaturi, tako da jaz to kar rad malo pojačam, se speče tako, kot treba. Evo ga, to je ena stvar. Naslednje, kaj je, imamo panceto, lepo crispy panceto. Evo panceto, jaz, ko jo prvo popečem, jo dam pol vedno malo odsediti. Ste pa na koncu videli, zakaj? Da res pride taka crispy panceta. Ne vem, kjeri fizikalni postopki se tukaj pač dogajajo, pa zakaj je temu tako, ampak pač je. Ne morem pomagati. Vedno se poslužujem tega postopka. Evo.
Burgerček se lepo peče. Super. Evo, to panceto dam pa čist na konci, bom dal še enkrat nazaj gor. Evo, pancetko zdaj pustimo, da se malo ohladi, pa da malo počiva. Burgerček se peče. Super. Tak. Zdaj pa naslednja zelo pomembna stvar, ki bi vas rad naučil, oziroma vas izobrazil, ker vam ne bo nikoli žal. Ne delamo zdaj reklame Billingtonu, ne, oziroma rjavemu sladkorju. Ni to naš namen, ampak v tem primeru enostavno ne morem mimo tega. Lejte, imamo tri vrste sladkorja. Recimo, imamo bel cukor, tega poznamo vsi. Imamo rjav cukor, ki pač nekako mislite, da je rjav cukor. Imate pa res rjav cukor. No, in to je rjav cukor. In zato sem prav to škatlo pusto, ker to je edini pravi rjavi cukor. Tisto rjav cukor, ki ga dobiste, vse veš, ko greš na kofe, pa imaš pa bele žepke, pa rjave, ne? No, tisto rjav je sam obarvan bel cukor. Tisto ni rjav cukor. Tako da potem tako je mi v bistvu skor boljš, ali pa ne skor, skor zihr boljš, da vzamete kar belega, ker ste samo manj barve pojedli. Tole je pa pravi rjavi cukor. To je pa tak pacast, ni glih nekako fajn za videti, tudi malo težje za uporabljati, ker je kot ena kepa. Ampak tu not, to je eksplozija norih okusov. Tu čutiš vse. Čutiš kakao, čutiš cimet, melaso. Noro, to je res noro. Nore arome so tu. In dajte, naredite sami vse poslugo. Dajte tudi 2,60 € pa si kupite tudi škanicu, pa te videli, da ne bote nikoli šli nazaj na on cukor. In točno s tem cukrom bomo karamelizirali zdaj čebulo, tista, ki bo šla na burgerja. Evo. Tole se lepo peče. Damo gor sirček. Evo ga. Pa se skupaj malo pokrijem, da se bo sirček lepo stopil. Damo na eno easy temperaturo, takole. Ok, zdaj pa gremo mi karamelizirati čebulo. Tukaj noter že imamo, olje je že vroče. Zdaj pa, kako jaz to v bistvu naredim? Takole, narežemo ene par kolobarčkov čebulnih, tako da so približno ene pol centimetra debeli. Zato da potem lepo skupaj stojijo, da so fiksni, da jih lahko potem med samim karameliziranjem tudi obračamo. Tako da narediš takole, evo, ene par širokih kolobarjev. Evo, tole je že bolj manj pečeno, tako da damo v bistvu samo sirček lepo topiti, da se lepo tam noter stopi. Tak, mi pa gremo zdaj to karamelizirati. Recimo dva kolobarčka na en hamburger bo čisto super. Kot prej sem tudi tukaj uporabil svinjsko mast. Kolobarčki se dajo takole lepo noter. Malo pojačamo temperaturo. Evo, zdaj pa, kako se karamelizira čebula? Čist malo soli na vsakega. Tako. Čebulica zdaj je noter v soli, zdaj pa naredimo the main point karamelizirane čebule. Ta čebula s tem dark muskovadotom bo naredila največjo razliko, kaj je lahko burger naredi. To je dejansko ono najpomembnejša stvar burgerja, če mene vprašaš. Ok, poleg mesa seveda, ampak to naredi res ono top shit. Ne? In to bom dal na par tetelih kepic, bom dal gor na čebulo. Takole. Zdaj pa tak. V bistvu, jaz sem bolj privrženec aceta balzamika. Eni pa devajo gor sojo. Jaz nekako nisem glih najbolj za sojo, ni pa nič narobe, odvisni. Malo težje je že mogoče imeti hiši sojo, pa balzamični kis lahko za marsikaj uporablja sojo, pa mogoče bolj tak. Tak da, po želji, ali eno ali drugo. Jaz dam čist, spet par kapljic na čebulo. Evo, to je bilo samo par kapljic, 2-3 kapljice na en obroček.
je čist zadost. Evo. Zdaj pa mi to obrnemo. In to je v bistvu, ko narediš ta burger, vsi ta prvo začutijo to. Kaj je ta aroma? Kaj je tu noter? Vsi ta prvo začutijo to, verjamete mi. Ker karamelizirana čebula na takle način, je pač nekaj, kar ljudje dejansko ne začutijo, pa ne zaznajo vsak dan, niti nimajo sreče probati. Tako da lahko se povizan in tako je leči simpli trikom malo pobahate. Evo, malo še pustim. Dejansko je pa to to. Štima. Zdaj pa gremo mi naprej. Damo pa, tule mislim, da bi zdaj moglo biti tudi že počas konc. Tako, evo, glih prav, sirček se je stopil. Odlično. Zdaj pa damo mi nazaj gor ono panceto, ki smo jo prejle tamle dali odsejati. Evo ga. Tole je dovolj. Lahko ugasnemo. Evo ga. Evo, že zdaj je dosti bolj krispi, že zdaj ni mlahava, ne? Že zdaj se vidi, da dobiva tist pravi krispi feeling. Zdaj jo dam pa še sam nazaj gor, da se še na konc mečkem zapeče. In polje pa res ono tako mora biti. Tako, zdaj pa tole bomo imeli konc. Čebulo lahko damo ven. In v bistvu zdaj kar na tem, na tej osnovi, jaz vedno uporabim te stvari, na katerim se je meso, peklo, čebula, karkoli že, nikoli tega ne brišem, nikoli tega ne delam stran, zato ker tukaj je ful še ene arome, ki je škoda brisati stran, pa jo ne vem zapraviti, zakaj bi, če je to top. In v bistvu dam jaz pač tole čebulico bom dal ven. Evo, to prav vohaš gor, to karamelo od rjavega sladkorja. To je res, to so nori vkusi. Tako, zdaj pa to imamo. Zdaj pa v bistvu lahko se lotimo kar bombetke. Ok, pa gremo mi zdaj lepo popeč bombetko. Tako, ko sem rekel, bombetka bi lahko pekli, ne vem, toasterjo, lahko bi jo dal pečico, lahko ne vem kaj. Ampak jaz vedno nekako probam izkoristiti arome, ki so prej iz prejšnjih stvari, ki smo jih ustvarjali stare noter v polni. Tako da jaz tukaj pustim sladkor, ki je bil prej še odkaramelizirane čebule, pa bomo na tem zelo gor popekli še malo bombetko, čisto hiter, to je to. Tam imamo parajt, ono je ready, zdaj pa dam samo še paradižnik, solato, malo za svežino. Evo, to smo zdaj, hvala Bogu, v tem delu leta, ko greš lahko vrt, pa si vzameš takle paradižnik, peč tisti, ki ga imamo, imamo veliko srečo, se zavedam tega. Evo, zdaj pa to imamo, pripravljeno, še solatko, recimo damo, to je tudi naša domača solatka, evo, ne vem, če je radičev, kaj je, mislim, da. Za en list, malo za barni kontrast. Evo ga, takole recimo, ne. Tak. Zdaj pa da vidimo bombetka. Super. Evo, zdaj pa začnemo z barbecue spicy sauce. Prej smo uporabili že klasiko, uporabili smo tufa, ki je v bistvu še v pečici. Zdaj imam pa še spicy varianto. Pač jaz imam burgerje rad malo bolj pikantne. No? Spet stvar okusa, ampak zakaj ne bi predstavil vse tri omake, če lahko. Evo, se pravi, to je pa v bistvu dimljena barbecue omaka z čipotli. Zdaj pa kaj so čipotli? Zdaj mi, ko smo čili friki, pa to so nam čipotli zelo veliko pomenijo, zato ker jih pogosto kot uporabljamo. Dransko so to v bistvu jalapenjoti. To je sorta zelo blagega čilija, ki ga v bistvu smokajo, ga dimijo in to so dransko ful dimljeni čili, ampak imajo zelo tako blago, pikantno noto. Vrhunski pa za uporabo v kulinariki so pa res top. Evo, tako da damo lepo na dno tole barbecue omako. To je pač prva stvar, ki jo naredim. Premažem burger, tu nič kaj ne šparam, ker nalijem, moram tako treba.
Veš, ker to v bistvu ta omaka je v bistvu vse, kar imaš. Vse, kar rabiš dati gor, nič druga ne rabiš. Maš chili, maš smoky flavor, vse imaš noter, kar rabiš za proper burger. Evo. Pa damo majčken solatke. Recimo dve rezince paradižnika. Takole. Evo, zdaj pa imamo mi že tole tudi, mislim, da se nekaj kadi. Bomo dali se. To je konc. Super. Zdaj pa pride ta glavna reč. Evo, jaz sem prej dejansko uporabil tudi pravi tale sir za barbecue. Ne vem, pač nekako vedno kupim takega, ko je treba, zato ker se hitreje stopi. Lažje je delati z njim, tako da če že delaš ta burger, kupiš pa tudi sir, ki je primeren za to. No. Vse jaz tako delam. Evo, tole je to. Zdaj pa imamo tole crispy pancete, ki smo jih prej dali ven. Evo, in to se prav vidi, kako bo hrustala ta panceta. Ne. Prav vidiš, da se ne upogne, prav se vidi, da je res noro crispy. Ne. To naredi res eno tako oreng, dobro aromo. Evo, imamo to. Čist za konc, pa ne smemo pozabiti na karamelizirano čebulo, ki pa res naredi on top sheet finish. Jaz verjamem, no, da tole je pač res ona pika na i. Ne. To je res ona pika na i, tale karamelizirana čebula. Pa če se kar nabašem gor kulki gre, se burgeri so tak ali tak, ponavad fotki tak pretirava, pa dela nekaj polmetrske, ampak takole. To je lepo pečen, rešen je. Zdaj, če imaš ekstra rad barbecue omako, si namažeš še gor po vrhu, zakaj pa ne. Meni je cool. Naredi malo bolj tak juicy okus. Drugač bombetka tole hrusta, vidim, da se je glih prav zapekla. Mečken je tule takle rjavkasta, pa malo črna mogoče celo, kar ni nič narobe. To je v bistvu ostali prej od onega sladkorja. Evo, tu sem vzel neke party palčke, kaj, ne vem, pač malo za šalo, malo za res. Evo, krijemo dol. Evo ga. In to je zdaj v bistvu burger, ki sem ga naredil, ne vem, 12 minutah, mogoče 15 največ. In to je burger, dejansko, za katerega smo uporabili, se pravi spicy mix, se pravi barbecue spice mix, barbecue grill spicy omako. To so najbolj pomembne dve komponente, seveda bi nas smel pozabiti na dark muskovado. To vam pa res priporočam. Kupite si ga, ker ne bodo še nikoli več nazaj na rjav cukr. To morate probati. Evo, tako da, burger je ready. In s tem smo tudi zaključili naš tretji recept.